Ja, leta 1923 ni bilo ustanovljeno na Senovem samo kulturno društvo, ampak to je leto, ko je bila z odlokom ustanovljena tudi šola na Senovem. Veste, in na to je bil pa tako kot en tak bum. Na Senovo so začeli prihajati intelektualci. Nekaj jih je bilo že prej, da ne bo kake zamere, ker premogovnik je že deloval. In v premogovniku so imeli že kadre, ki so bili izobraženi. Živeli so na Senovem. Televizije, interneta in vsega tega, kar nam danes polni večere, takrat ni bilo. Ljudje, ki so bili izobraženi, sploh učitelji, so bili tudi glasbeno izobraženi in so imeli dar nastopanja, se je bila vsaka njihova pedagoška ura tudi nastop.